rdečem ribezu imamo več gojitvenih oblik. Gojimo ga lahko v obliki grma z recimo 15 rodnimi vejami v grmu, lahko pa ob opori. Gojenje ob opori je namenjeno predvsem pridelavi rdečega ribeza z zelo dolgimi grozdi, pomembna je tudi dolžina pecla, ki nam omogoča enostavno obiranje in tudi večjo kakovost plodov. Ob opori lahko gojimo rdeči, beli ribez ali kosmulje na enodebelnem sistemu, dvodebelnem ali tridebelnem sistemu. Pri dvodebelnem sistemu imamo običajno poganka enako stara, se pravi, običajno se pri dvodebelnem sistemu so poganki do 4 leta stari, potem jih moramo nadomestiti z novimi. Pri tridebelnem sistemu pa imamo običajno v grmu 3 različne starosti pogankov. Imamo enoletni poganek, dvoletni poganek in 3-letni poganek. Ta gojitvena oblika nam omogoča visoka kakovost plodov in je izredno enostavna za vzdrževanje. Kajti, vsako leto odstranim samo najstarejši poganek, v tem primeru je ta 4-letni poganek, pustim pa 3-letni poganek, enega dvoletnega poganek in en enoletni poganek. Zakaj se odločamo za tak sistem rezi? Če pogledamo, je ta poganek, ta rodna veja, še izredno vitalna. Izredno veliko ima brstov, ampak ti brsti mi ne zagotavljajo kakovosti pridelka, ki jo jaz želim doseči za svežo prodajo, se pravi za prodajo grozdov rdečega ribeza, ki ga zdaj običajno prodajajo tako v izdolženi embalaži, ki ima izredno v bistvu lep izgled in tudi kakovost je zelo velika. Če tukaj pogledamo, so brsti oziroma rodne vejice so izredno kratke, brsti izredno drobni in tak brst nam lahko da samo grozd, ki je kratek, z malo jagodami, želimo pa imeti veliko jagod in dolg pecelj. Če pogledamo tukaj enoletni poganjek, so brsti v primerjavi z prejšnjimi izredno veliki. Poganki bodo, grozdi bodo imeli dolge peclje in tudi število jagod bo zelo veliko. Tak grm, ki je zdaj v obliki s tem pogankom starim 4 leta, bi mi dal poprečen pridelek v pokakovosti, sicer bi bil pridelek izredno visok, ampak kakovostno podpoprečen. Zato bom najprej odrezala kar ta star poganek in sicer spet čisto do tal. Ta poganjek odstranim in kar naenkrat dobim izredno zračen grm, ki bo sicer mnogo manj roden, kakor bi bil sicer, ampak tako pač pri tej vzgojitveni obliki ukrepamo. Potem bomo pa odrezali še ta drugi poganjek. Na to odrežemo odvečne enoletne poganke, ki so bili enoletne poganke smo odstranjevali že med letom, med poletno rezijo. Pri tej gojitveni obliki imam sedaj 3-letni poganjek, 2-letni poganjek in 1-letni poganjek. Enoletni poganjek je še brez stranskih vej, dvoletni pa ima zelo veliko stranskih pogankov, ki jih moram odstraniti vsaj do višine 30 cm ali več. Razlog
da odstranim te poganke, je v tem, ker če bom imela tukaj stranske poganke, v prihodnjem letu bo ves pridelek polegal po tleh. Pri tem grmu, za razliko od gojitvene oblike rdečega ribeza v grmu, teh stranskih pogankov ne prikrajšujem. Kajti tukaj imam žice, ob katere bom privezala ta poganjek in se ta rodna veja ne bo povešala. Ta veja bo imela zelo visok, zelo velik pridelek, recimo od 2 kg, približno 2 kg bo na tej veji in če bi bila v grmu, bi se ta veja polegla. Ker pa je ob opori, ob žici, bo ta veja ostala in pridelek ne bo na tleh. Tukaj je v bistvu za to gojitveno obliko rdečega ribeza je res zaključena. Pri gojitveni obliki grma, pri rdečem ribezu, imamo nekoliko drugačen pristop k rezi, ker je teh vej v grmu običajno več, recimo 5-6, bi bila gostota pogankov znotraj grma prevelika in tudi vlaga in kakovost pridelka s tem prikrajšana. Zato odrežemo vse poganke, ki so približno do višine 30 cm. Vse nadaljne močne poganke prikrajšamo na 1/3. Šipkejše poganke, take, ki so recimo od 20 do 30 cm, veliki 15, to so v bistvu idealni poganki za dober pridelek, pa pustimo neprikrajšane. S prikrajševanjem bi samo v bistvu zredčili pridelek, ampak to bi bilo zelo zamudno v pridelovalnih nasadih, sicer doma lahko, ampak te pridelki bodo ravno optimalno obteženi. Če imamo dvoletni poganek, za katerega računamo, da bo še eno leto ostal v grmu, običajno vrh prikrajšamo, zato da nimamo previsokih vej, ki pod težo pridelka potem poležejo. To je razlika med gojitveno obliko v grmu in gojitveno obliko v opori, da če imamo rodno vejo, ki je zelo obložena s pridelkom, v grmu poleže, razen če nimamo privezane veje med seboj, pri gojenju v opori pa se tak poganek priveže in je sposoben imeti dober pridelek brez poleganja. Tako da to je optimalna dvoletna veja.